Are, salo. Že, jaz sem Vid, to je moj brat Domen in zdaj se bo žalila dve minuti, ker so nam tako rekli. Vaš je moja prednost. Moj prvi roast. Tvoj prvi roast? Tako da ja, lahko je začne. Bo beden v mislim. Tako kot večina tvojih vlog. Sem že začel. Vesel sem, da nimam tvoj glas. Tako kot gledam tvoje lase, si mislim, da bi vsaj dobil še tok igralskega talenta. To ravnovesje, ki ga iščeš s čopom pa z nosom. A veš, da vmes mora biti tudi jedro. A se spomniš, ko so bila najstnika, pa sva igrala košarko, pa si ti zmagal? Jaz se tudi ne spomnim. To ni bilo fair, ti si bil vedno višji pa močnejši. Pa... A se spomniš, ko sem bila najstnika, pa sem bil jaz vedno višji pa močnejši? Ja. Koliko je bilo to dobro, ne? A se spomniš, kako si ležal na meni, pa jaz nisem mogel dihati in pol je bilo igre konc, ko sem jaz res se zadušil v solzah. Ja, ti si lušni časi, lepi spomeni. Letos, ko sem padel z motorjem, z mopedom in sem si posnel kožo po celi levi roki, sem se spomnil, da si me ti naučil voziti moped. Thanks. Temu se reče eliminacija konkurence. Ful mi je všeč tvoj šal. Sem škoda, ker si ga premal zategnil okoli vratu. Ker bi lahko pol naslov vse punce. Moje. Vse moje punce. In bi sam seksil celo serijo. Tvoja mama je tako... Moja mama. Tvoj foter... Je tvoj foter. Dobar, dost. Ba je. Dost, jaz te nočem več žalim doma.